počnete tale trenutek, sedite, stojite, ležite ali pa pijete kavico. Danes bomo govorili o tem, kako izjemni smo Slovenci in spoznali boste tudi enega izmed slovenskih inovatorjev, ki se je zelo ukvarjal s hrbtenico in pod drobnogled je zelo vzel ravno to sedenje. Lepo pozdravljeni, dobrodošli, se veselim tega pogovora. Hvala, enako. Pa spet sediva. Spet sediva, ja. Bom kar hitro predlagal, da vstanejo, pa greva mogoče tam, da va hrbtenico malo razložila. Ja, no pa deva, pa v redu. Meni je prav. Hrbtenico imava tukaj, krasno. Tako. To je kot model. Kako ste vi prišel do tega znanja, če lahko tole? Hvala lepa. Kako ste vi prišel do tega znanja? Kaj se je vam v življenju zgodilo, da ste se odločili, da se lotite takšnega projekta, takšnega izuma in da se vržete v te hrbtenice? No, moje delo je bilo prej, bom rekel, montaža težke strojne opreme. Sem bil non-stop na poti, zelo veliko za volanom. In potem, ko sem prišel domov, že tako utrujen, zmatran, sem se usedel za računalnik, ker je bilo treba nujno predati poročila, narediti obračune. Pa se tako in seveda, zdaj vsede se že tako utrujen, samo leži skupaj, počasi daš noge na drugi stol, pa seveda posveti se delo, računaš, se sploh ne zavedaš, kako te v bistvu že vse boli. Razen potem, ko treba vstati pa iti za nekaj ur v posteljo, ja, se pa zgodilo tisto, da je zelo težko vstati in pojavljale so se bolečine. In to vse hujše, z vsakim dnem pa vse tako, na kar češ, pač prvo vzameš tablete, pa prvič, pa drugi dan, pa nekako začneš to tlači dol, se tolažiš. Rečeš, da je šo, ne? Ja, čeprav to probamo skrivati, ampak v nadaljevanju potem greš pa kupiš pas in seveda na sebi ne šparaš, skupiš tistega malo bolj kvalitetnega, če že tako delaš. Se daš tisto gor in spet dobiš občutek, kak ti je boljše, pa vse ono, pa spet dalje trpiš, da delaš. Na kar sem začel razmišljati čisto kot statik, tukaj bo moje osnovno delo. Aha, moja glava ni lahka, že to moja bolj velika gravitacija. Ona sili k tlom, torej mene tiši dol in istočasno mene spodriva na stolu. Ja? Potem jaz to seveda čakam malo, seveda vse bolj leže delam in normalno ni več prava lega. Zdaj pa, ker imamo danes univerzo s stricom Googlom, malo odtipkam, položaj hrbtenice pri pravilnem sedenju, na kar vidiš, 140% obremenitev, če pravilno sedim. Kaj, kot stoje? Ne, ko se vsedem, kot stoje, človeško telo je narejeno za gibanje. To je narava tako naredila. In to pomeni, da je hrbtenica obremenjena 100% v tem položaju, tako kot mi, da se stojiva. Ja, se pravi, zdaj je 100% obremenjena. Ta moment, če se boste vsedli, jaz sem vas gledal v prejšnjih oddajah, zelo lepo sedite. Vi, tako sem rekel, pravilno, ne. Hvala lepa. Primerjavo delam, ker sem 14 dni nazaj gledal rokometaši, ki so bili v studiu, kako oni sedijo v pogledu. A res? Ja, to imam slikano, tako da ne bom jih imenoval, da mi ne bodo zamerili. Lep sedim, kar rokometaši, glejte me. Ker tudi delam z rokometaši, sedaj, mislim, kar z nekimi športniki smo začeli to že, testiramo pa ono in dejansko so... No, ampak recimo, prej sem stala, je bilo 100% obremenitev na hrbtenico, kaj pa zdaj? Tako. Če se boste pa nagnili še naprej, sedaj boste pa še dodatno obremenili. Aha, se pravi, to je pa še slabš pol. Tu sem jaz posebej študiral dr. Stewarta McGilla, ki je ogromno dela za športniki in dela meritve pri vseh teh hokejistih, ragbistih, pa vse tako. In ti ljudje dosti potujejo tudi, so zelo veliko in na poti tekme, tako ono. Zato sem jaz tudi šel v kontakt z temi našimi rokometaši, odbojkaši pa to, in ga testirajo med vožnjo, da razbremenimo. Ker hrbtenico treba dobro poznati, kako je sestavljena. Tu je zdaj, ne bi se spuščal v te detajle, ker vsak lahko to najde, trdo mehko. In redko kdo od nas ve, da smo zjutraj približno centimeter višji, kot pa zvečer. A dejte. In to je ravno zaradi tega posedanja in ravno zaradi teh obremenitev. Kar pomeni, da sedaj več, ko sedite, še nižji bote, pa ste še več obremenili hrbtenico. A res? To je preverljivo. Jaz sploh ne bom več sedela. Ja, priporočam, da ne, če se le da. Ampak ni pa nobene obremenitve, ki ležiš, a ne? Tam je 25%. Aha, 25%. 25% nekje. Smo videli tole, ja. Ja, tako da tu lahko. Samo ne zdaj,
samo ležati. Ne. Človeško telo je narejeno za gibanje, čim več biti v gibanju. In, no, jaz sem sam potem kot prikazal, kako sem razmišljal. Lastna teža sili k tlom. Ja. Jaz sem vzel mobitel ven, pa sem pokazal, gledajte, če ga spustim, pade, kar je logično. Če sem ga pa stisnil na steno, samo z malo, s prstom ga tja tišim, ostane gori. To pomeni, da če zdaj moje telo malo naslonim, pritisnem z določeno silo, ki si jo sam ustvarim, ne, ni več vsa obremenitev dol. Tu imam mogoče malo na teh meritvah se vidi, sicer te zdaj malo tu spodaj, kakšne so te obremenitve na sedalo. In potem jaz gledam, seveda, točno imamo primer, ne, malo bo mogoče hudomušen. Ženske, ki imajo takšne službe, da 30, 35, 40 let non-stop sedijo, imajo bolj zaobljene zadnjice. Ne. To je dejstvo in to je ravno zaradi tega, ker 8 do 10 ur na dan sedijo in seveda lastna teža pritiska dol, telo se pa prilagaja. Zato tudi pravim, dajte se čim več giba, če se le da, ne. Samo žal so nekatere službe take, da ne moreš. Šofer kamiona ne more hoditi sem pa tja pa voziti, ne. In tudi tovornjakari, če gledamo, so vsi bolj moje kategorije. Seveda, 10, 20, 30 let za volanom, non-stop nabijanje. In tudi zakaj sem jaz dobil verjetno tole nagrado prvo. Jaz sem izdelal produkt, ki je bil nagrajen v Nürnbergu kot najboljši nov izdelek v letu 2015. In to med 700 razstavljenimi elementi. Ne. Zato v bistvu je še mene presenetilo, ker sem bil kot neki outsider iz neke dežele, ki jo imam sicer zelo rad, ne. Ampak se vidi, tam so vsi drugi pogoji, pa tudi drugo igra. In ljudje so dojeli. Mene je bilo všeč, ko so hodili tile malo starejši člani komisije. Prvo moje je bilo Entschuldigen, meine Deutsche ist nichts perfekt, ne. Aber Sie muss probieren, ne. In sem jih dejansko posadil na stol, ko sem jih pasal, probajte, pokazal, kako morajo razbremeniti. Se pravi, to ni klasičen pas, gre pač okrog in okrog, ne? Gre okoli, ampak najbolj pomembno, moja inovacija je povezava človeškega telesa s sedežem. Sem čisto šel. Človeško telo se konča s kožo. Koža je elastična. Koža je 12% človeške teže. Zdaj pa če pomeni, da jaz če z elastiko povežem telo z naslonom, ki naj bi bilo pravilne oblike, smo tu zdaj nekaj delali, ne, tako, teoretično pravilne oblike kot hrbtenica, v obliki črke S, sem samo zlil človeško telo s sedežem in razbremenil pritisk dol. To pomeni, da je en del sem olajšal. To imam tam prikazano v tisti sliki. Torej, moj namen je bil, da vrnem obremenitev hrbtenice, kot da bi stali. Tudi takrat, ko sedite. Potem se seveda pokazalo, ko sem z enim ergonomistom, grem, predstavim izdelek, ne samo gleda, gospod Pisnik. 2 leti razbijam glavo, kako traktoristom, ki vozijo gor, dol, ne, razbremenite roke pa noge, ker ko gre po bregu dol, ima vse na rokah, na nogah. Vi pa meni prinesete rešitev. Tak. Hvala Bogu, ne. Zdaj smo dobra prijatelja, razvijamo še za posebne sedeže, za traktore, pa za ono, tako da bomo zdaj tudi v kratkem jaz računal v roku pol leta različne modele za različne sedeže, pa pisarne, avtobuse, traktore, bageriste, pa to, tako da. Ker če tako gledamo recimo, ne, vse gre naprej, vsak mesec je nov mobitel, stol kot tak je pa načeloma ves čas isti, ampak kot kaže, stol ni nekaj, kar bi bilo blazno in strašno fajn, če sedimo neozdravnano oziroma če s tem tako zelo obremenimo hrbtenico. To je ravno tisto, ko sem jaz tudi se vrnil malo v zgodovino. Sem rekel, jaz se spomnim, smo generacija, ko smo hodili v 3., 4. razred, smo morali sedeti, zato da smo roke držali vzadaj. Ja. Potem je kar naenkrat to se opustilo. Danes smo vsi v nekih aplikacijah, vsi to. Ne? In gremo na dol. In gremo samo to dol, gremo samo skupaj. Ne? Pozabljamo na sebe. Jaz sem tudi, če ne imel bolečin, verjetno bi tudi pozabil na sebe. Pač. In tudi žal je, ne? Večina ljudi kar malo postane starejši in se sprijazni. Zdaj sem pač tak, se me je vsekalo. Ne? In se je fajn pogovarjati z istimi, tebe tak, mene tak, ne? Pozabljamo pa, da bi bilo dobro, da se spet postavimo nazaj, da smo pokončni, da gremo brez bolečin naprej, pa da pridobimo nekaj let. Jaz si danes upam trditi, da ta produkt podaljšuje življenje. Zakaj? Bom profesor, ki je danes zaenkrat ne bom imenoval, ker on dela te teste s tem pasom, skozi je pripasan sedaj, ugotovuje pozitivne učinke sprednje opore na prepono
rahel pritisk na pripono, ki deluje potem na dihanje, umirja dihanje. Umirjeno dihanje vpliva na srce, srce se umiri, dela enakomerno. Enakomerno delovanje srca pomeni enakomerno dotok kisika v možgane. Tudi možgani so začeli delovati optimalno. Ena gospa mi je pravi, videla sem vaš izdelek, ali ga lahko dobim na testiranje, ne bi ga še kupila, ker imam teh pasov doma, enkrat vse, da nimam. Ne. Tega je res veliko, tako da sem bila zelo presenečena nad tem, da so vas ljudje predlagali, da ste pa res tako izjemen izumitelj, da za to stvar morajo izvedeti tudi ostali gledalci, se pravi vi. Ja, ker poanta s tem, zato jaz tudi poudarjam, jaz si nisem izmislil pasu. Moja inovacija je povezava človeškega telesa z naslonom in to elastična povezava. Tudi to sem patentiral in tudi to sem zaščitil. Elastično povezavo človeškega telesa s sedežem, z naslonom. Kako pa gledajo na vas vaši prijatelji? Bili ste v mehanizaciji, pa v statiki in vseh teh stvarih, pa kar naenkrat hrbtenica, pa telo, pa človek. Ja, oni me zelo dobro poznajo, kakšen tip človeka sem jaz, tako da jaz imam, bom rekel, kar precej prijateljev in tudi vejo, da česa se lotim detaljno. Tako da nisem nič hotel, tudi jaz tega izdelka nisem predal ven, dok nismo to meritve naredili na univerzi, dok nisem vse to videl in zato jaz danes z gotovostjo, vse kaj trdim je preverljivo, lahko se pogovarjam z vsakim doktorom, ker tudi dr. Stuart McGill je tisti mogoče, ki me je najbolj pritegnil, njegove filozofije, njegove meritve, pa to, ki sem zasledil, pa tako. In z tega sem se lotil na osnovi svojih izkušenj, tudi kad sem videl, jaz danes špilam golf, mislim, hodim, plešem folkloro, tako reč, se bavim z vsem, čim več v gibanju. Moji prijatelji pa, hvala Bogu, zdaj so se več ali manj že vsi opremili s tem, tako da bomo v nadaljevanju še, kaj se... Tukaj lahko vidimo, 9% ljudi umre prej zaradi napačnega sedenja, ena avstralska raziskava, res ogromno sedimo in to dejansko terja take in drugačne stvari. Tale recimo mi je zelo grozen krog, ki dejansko prikazuje to evolucijo. Tukaj smo ponosni lahko na to, da lahko stojimo, pa vendarle smo pa zdaj več ali manj pravzaprav na stolu, ne? Ja. No, jaz imam na Facebooku sicer objavljeno, ker sem se tudi igral ravno s to evolucijo in tam sem napisal leta 2016, pa je že še ena slika dodana in tam pa kako sediš za izbel pasom. No, lepo zravnano. Me punce imamo v naši pisarni žoge, namesto stolov. Je to boljša izbira kot stol? Tu vas bo mogoče celo malo razočaral. Ker vem, jaz sem opazil to pri vas, ampak tudi, ko sem bral na internetu, ravno dr. Stuart McGill, vi si vseeno povzročate dodatno gibanje. In kaj se zdaj dogaja? Vi povzročate kombinirano gibanje. To pomeni, se upogne, tako greste sem tja. Verjetno je boljše kot marsikateri stol, sigurno boljše kot napačno sedenje, da ne, ampak so pa... Tok ne morem reči nekaj, da nisem čisto ergonomist prepričan, da bi lahko rekel, je boljše pa slabše. Jaz sem vedno v štartu, tudi ko sem gledal, vsak prodajalec, ko svoje prodaja. Tisto je najboljša zadeva. Meni osebno, bom tudi rekel, tale, ki mi je delala prvo grafiko za prospekte, sva se preko interneta spoznala. In ona meni, vi imate čudovito zadevo. Je dojela, pravi, ker jaz imam eden najdražjih ergonomskih stolov, ampak jaz, ko sedim na njemu, jaz nisem stisnjen zraven k naslovnu, ki je ergonomsko oblikovan, ampak kar rinem v računalnik in dok delam, pravi, potem začne mene boleti, kljub temu, da imam ta stol. Ta žoga sigurno prepričuje, da bi vi sedeli, vi morate loviti ravnotežje. Zdaj pa ne morem reči, no. To pa res. Ravnotežje pa res lovimo. Tako sem prvo rekel, človeško telo je narejeno za gibanje, je sigurno boljše. Je pa dejstvo, da ko sem se jaz prvič k stolu zvezal, ko sem čisto kot statik razmišljal, ko sem sin pa hčerka videla, sta mislila, halo, kaj pa tej, s tabo je, ata. In je pa, ko vidiš, vseeno, kaj si vi mislite, glavno, da mene ne boli, da sem sam sebe pozdravil, da tako rečem. In danes imam že tudi, danes imam že kar nekaj
oseb, ki so, bom rekel, ki se vkliča, zahvaljuje, pa sploh niso mogli verjeti, da je to možno. Zanimivo. Če pogledamo recimo samo statistiko v Sloveniji, kar se tiče hrbtenice in takih in drugačnih bolečin, statistika kaže, da zaradi bolečin ravno torej v križu poišče pomoč pri zdravniku 65% aktivnega prebivalstva. To je ogromna številka, 65% ljudi. Ogromno in tudi, ko sem jaz gledal, tudi preko interneta, pa vse primerjava, wrong sitting is new smoking, pomeni napačno sedenje kot novo kajenje. Tu so zastrašujoči podatki. Dnevno umre 10 ljudi zaradi napačnega kajenja. Če zdaj potegne sporednico, pomeni 10 ljudi dnevno umre zaradi napačnega sedenja. Stroške je ministrica dala pred kratkim mesec dni, 2 meseca nazaj, ministrica je dobila anketo, izračune, koliko nas to košta Slovenijo. Pa če jaz to spet samo spremenim, če govorimo o 1,8 milijarde zaradi kajenja, pa če 1,8 milijarde zaradi napačnega sedenja, pomeni, da je to artikel, ki lahko zdaj, če vsako 10. prepričamo, da bo začel pravilno sedeti, pa ne rabi koristiti mojega pasu, pa to ono, ampak seveda normalno, lažje je, boljše je, mi lahko ogromno prihranimo, samo da začnemo spet zavest, tako kako so nas nekoč učitelji, držite roke zadaj, sedite za onano, samo na tem, da začnemo delati, bomo ogromno prihranili. Je pa zdaj na ljudeh se pravim, jaz osebno sem bil tudi presenečen na vse to dodatno, kaj se je potem pokazalo. Čisto kot statik, sedaj pa še vpliv na dihanje, vpliv na srce, je to čudovit izdelek. Za celo telo, telo je zelo povezano. To, da je sedenje novo kajenje, sem jaz spoznala že v času svojega izobraževanja za učiteljico joge in ena od stvari je bila tudi to, kako so naše noge potem nameščene, recimo pri samem, ko stojiš, in kako pomembno je, da so stopala poravnana in da gledajo naprej, da nisi kaj ena raca, da takole ne stojiš, ker tudi sicer pride potem do težav v medenici, ki pa dejansko nudijo neko oporo hrbtenici naprej. Se pravi, vse to, ne? Čisto na vse, hrbtenica je steber. Vse se tu dogaja, vse živčevje gre tu skozi, vse komande gre z hrbtenice. Jaz vem, poznam primere, ki je človek bil invalid brez noge, ampak njega je bolel prst na nogi, ki ga ni. Če logično razmišljaš, pomeni, nekaj je ta živec stisnjen. Je to ono. To pomeni, da tu notri je ta komanda, ki gre potem naprej v možgane. In tudi posebej jaz naštudiral ta išijas, pa vse to, kako pride do tega, ko se človek sede, zgiba, nekajkrat ovo, nekaj popusti, pride ven, pritiska na živec in je bolečina tu. Zdaj pa, ker mi imamo to spominsko peno, ki to zapolni od zadaj, ona v bistvu amortizira, drži in spet se lahko vrnem na eno gospo, ki je bila pri meni na obisku v Savinjski dolini in ko se je peljala nazaj v Izolo, gospa je stara 83 let, sem jaz na sedež to montiral, sem nastavil, peljte se, drugi dan me kliče. Gospod Srečko, nisem se še peljala tako udobno, zdaj ga koristim vsak dan in poleg tega, da ne rečem tudi njene kolegice, pa to, ki so pač malo starejše osebe in toliko navdušila, tako da je že kar nekaj teh pasov šlo na Primorsko. In je čisto, ga je skusila, ga začutila. In je bila zadovoljna. Bravo. Zdaj, če greva na športnike, jaz sem bom rekel malo tudi, ko so bili odbojkaši na pripravah v Mariboru, prije malo do njih in potem jaz gremo malo provat, malo testirati. Kapetan odbojkarske reprezentance proba, potem njegovi odgovori na Facebooku direktno trenerem pravi najboljši zoom zadnjih let. Sedaj delam, kot sem že rekel, z rokometaši. Malo še iščem kontakt, pa tu bi jaz zdaj spodbudil tele naše skakalce, zato ker posebej zaradi tega profesora iz Univerze za šport in medicino, fakulteta za šport in medicino, ki je že pri marsikaterem športniku sodeloval, pa delal meritve, pa to tudi zdaj z enimi športniki še sodeluje. In izjava Petra Prevca, kako naporno je to, oni skačejo, normalno njih tam nabija, potem pa v avto, pa se selijo, pa drugi dan že spet skačejo, pa oni se nekaj ur vozijo. In dejansko že tak ali tak, vozi se, spet sede. Dajte to vzeti, dajte to probati. Jaz sem bil pripravljen takrat ponuditi, samo nisem najdel pač prave linije, mogoče ne. Mogoče bo zdaj ta oddaja spodbudila, pa da ne vzamejo, ne testirajo, ker imam poslovneža, enega tudi, ki mi je sam pokazal, ko sem bil pri njemu,
Pa mi pravi, Srečko, glej, tale ergonomski stol, 16 000 mark je koštal. Zdaj, ko smo na navaden stol, na mesto ta pas, Je pa to nekaj je bo drugega. še sedel. Ja. Takole, ja, kaj bi lahko rekla drugega kot to, da ni vse dobro, kar prihaja iz tujine in da imamo dobre stvari tudi Slovenci. Gospod tukaj je živi dokaz, da imamo izjemne slovenske izumitelje in dajmo jih podpreti, dajmo probati, dajmo raziskovati, kajti to smo mi Slovenci in skupaj nam je lažje. Če si slišal oziroma slišala kaj zanimivega, daj potem deli tale posnetek s svojimi prijatelji na Facebooku, kjer nas seveda tudi najdeš pod Klepet ob kavi. Sicer pa raziskuj naprej vse Klepetove posnetke na YouTube kanalu in ne pozabi preveriti tudi spletne strani in sicer www.klepetobkavi.si. Tam najdeš kup zanimivih novic, brezplačnih meditacij in drugih informacij, ki jih lahko porabiš za to, da boš živela oziroma živel bolj kvalitetno življenje.